Novo sodelovanje na domačem glasbenem prizorišču, Dare Kaurić in Kevin Koradin. Dare pa je z mano, lepo zdrav. Ja, lepo zdrav. En vroč pozdrav najprej. Dva rokarja skupaj. Pa lej, kako ne rečem, Kevin in jaz so se spoznala po nekem čudnem spletu na ključi, in sicer na letalo za Beograd kar nekaj let nazaj. On takrat skupino Tajt in mi s Kingstoni smo šli na neki TV show v Beograd in gor nekaj tam ene 10,000 metrov nad zemljo so se zadebatirala, govorila v muski in ugotovila, da so svoj čas imela nekako podobne glasbene vzore in so takrat se v zajemalci so rekli, da bomo nekoč nekaj naredila skupaj. In evo, zdaj je prišel ta čas, da so naredila skupaj en tak rockerski komad in nama je prav, mislim, da nama je prav fajn ratalo. Sta se potem srečala rock udarnost Kuzel in Tajt? Ja, zgleda nekaj tazga, no, se pravi, so pošli čez naše gramofone, tudi, kot so že govorila s Kevinom, od raznih Led Zeppelinov, pa ne vem, Lenny Kravitz, pa ne vem, Red Hot Chili Peppers in tako naprej. In v bistvu vsi ti vplivi se definitivno verjetno malo slišijo, no to komado, ampak v nekakem tak pozitivnem stilu. Plod sodelovanja je torej skladba Kdo so one? Ja, to je skladba Kdo so oni, za katero sem jaz napisal glasbo, Kevin pa je napisal tekst in mislim, da je zelo tekst zelo dober, govori o tem o nekih mističnih, skritih silah, ki, bom rekel, držijo niti v tem svetu in se postavlja vprašanje, ne, kdo so oni. Mislim, v pesmi se Kevin sprašuje, kdo so oni in upajmo, da en delček so odkrila v besedilo. Ja, in potem se sprašuje, da kdo se igra. Vemo, kdo se igra. Ja, tisti, ki držijo svet. In nas imajo kot male marionetke oziroma lutkice. Ja, tako, lutke na vrvi si in evo, lej, mi pa se, bom rekel, borimo s tem z dobro musko in nažigamo, kakor se da. Dare, še veš tipkati na pisalni stroj? Moram reči, da svoje prve stvari, res vsa besedila sem res pisal na pisalni stroj in ne vem, nekako mi je ostalo to noter, ampak zdaj, ko so pa delala ta video, ta lirik video za komad Kdo so oni, pa sem se jaz spletu prepustil bolj veščim rokom, pa še to je bilo, zdaj, ko smo itako vsi vajeni teh računalniških tipkovnic, je to res malo težko, da. Dare, tokrat v rockerski luči, kaj kmalu pa te bomo slišali tudi na melodijah Morje in sonca, verjetno v drugačnih zvokih. Ja, v bistvu res je, da se predstavim svojim komadom, povozim me čas na festivalu Mledijo morje in sonca. Moram reči, da tudi tu ni nič kaj zelo tipičen festivalski komad, nič ni omenjen, niso omenjeni kišni Pirani in Portoroša ali pa dekleta v seksi bikiniju, ampak govori čisto o nekih drugih stvareh in jaz upam, da vam bo komad všeč, da si ga boste zavrteli, pa če boste pa še glasovali za njega, bo pa sploh še dobro. Nekaj pa itak, Kingstoni smo skozi na terenu, tudi moram reči, da sem to poletje oziroma to leto imam kar delovno in evo, to mi je prav, mi je fajn. Pa tudi drugi samostojni projekt počasi ustvarjaš. Ja, seveda, počasi se pripravljam na svoj drugi samostojni album. Prvi je šel, mislim, da leta 2011, sem še malo pozabil, Partigiano di Amor. No, to bo nekako nadaljevanje tega albuma, kar nekaj skladb že posnetih. Med njimi bo tudi duet, ki sem ga imel za neko Horvat, pa duet z New Sin Quartetom, s katerim bomo nastopili še na letošnji slovenski popevki, pa verjetno tudi ta s Kevinom, pa s Perom Lovšinom, pa s Prifarskimi muzikanti, tako da bo to kar ena pestra dogodivščina in album. Nekje jeseni upajmo, da bo. Bo pa sedaj v etru skladba Kdo so oni, zato Dare, ja. Beseda je tvoja. Kevin in jaz, Dare Kaurić, vam želimo prijetno poslušanje v skladbi Kdo so oni.
vlast.